Festival vabi še vse do sobote, njegovo ponovno obuditev pa so z veseljem pozdravili tudi nastopajoči, saj jim je v teh letih prirasel k srcu. Meni je super, jaz sem tle, mislim, da zdaj tretje ali pa četrto leto in vedno do zdaj mi je bilo top. Tako da še naprej to delite. Vsakeč, ko sem bil tukaj, sem se noro zabavil, če sem nastopil in tudi, ko pridem samo pogledati na koncert, je ful dobra scena, tako da definitivno nadaljujte. Program festivala je namenjen vsem generacijam, ne obiščejo pa ga zgolj metličani. Festival prireja skupina mladih iz kulturno-umetniškega društva Plac. Zaenkrat se mi zdi, da imamo kar veliko obisk, no? Večerna dogajanja so kar obiskana, delavnice tudi, predvsem strani otrok in upamo, da bo tako tudi do konca tedna. Medgeneracijsko povezovanje, druženje prek nekih teh ustvarjalnih delavnic in pa večernega dogajanja. Ko lani festivala ni bilo, je metlika čez poletje kar nekoliko samevala. Ja, odločili smo se, da bomo sledili namenu Kut Placa, ki je obujanje mestnega jedra in mislim, da res vsako mesto more biti vsaj en del leta, recimo en teden, kot pri nas živ in da je v mestu se ljudje družijo in da se kulture mešajo in da se razvija ta neka urbana scena. Največ obiskovalcev pričakujejo v petek in soboto, ko bo na sporedu najbolj privlačen glasbeni program. Če bo teden kulture na placu potekal tudi prihodnje leto, zaenkrat še ni znano.